Čas je torej za komični spopad. Na levi strani z opranimi lasmi, oboževan strani najstnic, je pop. In na desni strani skrbno negovan, neurejen videz in usnjene hlače je rock. Naj se bitka prične! No, dajmo vsi roke v zrak, ki smo za pop. Ja. Ok, zdaj prvo. Pa kaj s tabo, ne moreš bruhati le pred publiko, ti je spet slabo. Ja, zdaj, ko sem tebe videl. Mene je bilo slabo, ker sem videl tvojo bivšo. Stari, jaz saj dobim ženske. Ti izgledaš kot ženska. Ja, tisto, kar ti pripelje z Metelkove, niso li ženske. Ne, kje pa. Ženske so tvoje iz 6. B. Še sem si nehal v šolo hoditi. Res je. In se upisal v šolo življenja, tipa v Gea College. To si sam foš, zato, ker sem jaz toliko popularen. Veš, koliko sem jaz prisoten med ljudmi? Ja, veš, kaj še je prisotno med ljudmi? Herpes. In gonoreja. Ja, ti že veš, ne, poznavalec. Stari moji so Siddhartha, moji so Bigfoot mama, sausages. Ja, moji so Alja, Jan Plestenjak, Borut Pahor. Sej, jaz sem seks, droga in rock'n'roll, ti si keks, čaj in lekadol. No, pa pogledajmo recimo tvoja besedila, veš, let z severa, ne, z juga, stari. Ali pa garbage hip-hop med nogami. Ja, jaz imam eno tvoje, čaki. Wow. Na. Na, bravo. Ta je bil hit. Ta je bil kar hit. Čaki, je še. Baby. Ja, thanks. A veš, ona, ki pravijo, toneš kot kamen, a štekaš rock. Stari, a zdaj slišal, koga reš, we will pop you? Pa kaj se vi dva cepca prerekata tukaj? Samo jaz vem, kje je denar.